Usklajevanje vsakdanjih opravil in vodenja sladkorne bolezni ni vedno enostavno. Zavedam pa se, da lahko že z nekaj spremembami zelo vplivam na svoje zdravje. Pri tem mi pomaga aplikacija Kontur Diabetes. Samodejno se sinhronizira z merilnikom Kontur Next One, da imam vse rezultate meritev na enem mestu. Povratne informacije mi povedo, kako lahko majhne spremembe v prehrani in več telesne aktivnosti vplivajo na vrednosti glukoze v krvi. Aplikacija je enostavna za uporabo in ima številne nove funkcije, kot so na primer opomniki za merjanje glukoze, ki mi jih je priporočil moj zdravnik. Funkcija Moji vzorci prikazuje nedavne trende mojih izmerjenih vrednosti glukoze v krvi in nudi uporabne nasvete o vzrokih zanje. Z aplikacijo lažje spreminjam svoje ravnanja. S pogosto uporabo bolje razumem, kako lahko moje vsakodnevne aktivnosti vplivajo na vrednosti glukoze v krvi. Z aplikacijo lažje vodim sladkorno bolezen, da se lahko posvetim svojim drugim vsakodnevnim aktivnostim. Zdaj jaz nadziram svojo sladkorno bolezen in ne obratno. Sistem za merjenje glukoze v krvi Kontur Next One, izjemno točen merilnik in testni listič ter aplikacija Kontur Diabetes. Vaša sladkorna bolezen v novi luči.